je pri žogi naš prvi organizator igre, Luka Rupnik, ki dobro vodi slovensko reprezentanco. Morina. Morina, odlična igra, centerska s hrbtom in prvi dve. Na to pa tam visoko v skoku Žiga Dimec. Zelo dobro igra Žiga Dimec na letošnjem prvenstvu, zelo koristno, odličen je v obrambi, sedaj pa Jaka Brodnik. Stone tekme Slovenija-Latvija na evropskem prvenstvu. Morina je samostalno metu za tri točke, malo prekratko, na to pa je, če bo Luka Rupnik nadaljeval Slovanu, številko šest je poskušal za tri točke Tima, no tam pa je Morina nesrečno podal žogo natančno v roke, no to pa se potem ni odločil in se vrnil nazaj v domovino, ponovno Dimec. Dobro se je sicer Dimec obrnil, na to pa dober skok Morine. Gezi Morina je pri štirih točkah in še skok. Ja, nekako smo pričakovali, da bo Slovenija boljša v skoku, namreč najvišji litovski košar. Kako so fantje to sedaj sprejeli, bomo videli, če se bo kaj spremenilo. Do blokade je prišlo, Morina je takoj za Miha Lapornik, kadar Klemnu Prepeliču ne gre, ga ponavadi Zmago Sagadin. Tima ponovno veliko ima žogo v rokah, ta latvijski košarkar. Rojc je potegnil dobro, danes je dober tudi v napadu, pet točke že dosegel Rojc. Ponovno pa nekrat vendar bil nenatančen, danes Vitolc že nekajkrat istako, na to pa za Slovenijo Žiga Dimec, Miha Lapornik in tudi Jaka Brodnik. Ter Gezi Morina, ki je košarkar Olimpije in Janšpan Maribor. Tima proti Dimcu. Siliš, 6 sekund je prednost. 55 proti 48 za 7 točk. Siliš je zgrešil Dimec visoko v košu proti Morini. Ja, to pa je bila sedaj še za napad, Morina se odkriva, tako je. Ja, seveda, Zmago Sagadin natančno ve, proti komu je treba in Gezi Morina zna to izkoristiti. Siliš Vitinš v backdoor situacija in zabijanje Artursa. Štiri točke še naprej vodi Slovenija. Morina, Rojc je poskušal vlagati v sredino, ni šlo. Latvija gre v nov napad. Vricis. Ponovno je poskusil Sili, Peti veliko je poskušal, na to pa v zadnjem napadu zadev za tri točke, na to pa še spodajo čez celo igrišče Marku Pajiću omogočil lahko.